olajšanje po vročem dnevu. Rajski sadež. Ljubezen, strast, zdravje. Jabolko se mi zdi en tak simbol glih našega študija. Ko slišim za jabolko, pomislim tudi na sorto Bonito. Bonita je nekaj novega na področju pridelave jabolk. Zame je to v bistvu prvič, da sodelujemo v kakšnem takem konkretnem projektu skupaj neposredno s samimi pridelovalci, kar si po eni strani štejem v čast. Tale projekt fakulteti prinaša prepoznavnost, tako torej v domačem prostoru, kot tudi v mednarodnem prostoru. Zaradi tega, ker lastnosti sorte niso poznane, doprinesemo k neki zakladnici znanja, ki ga imamo, doprinesemo k tehnološkim rešitvam. Študentje so seveda z vsemi temi novosti sproti seznanjeni, tudi del projekta so, ker moramo znanje prenesti tudi njim. V ta projekt sem vključen preko spremljanja enega izmed poskusov. Torej, ravno prejšnji teden smo nastavili en poskus na našem sadovnjaku in pa na sadovnjaku še enega kolega sadjarja. Prinesel mi je predvsem nek drug vidik, ki ga mogoče prej na faksu nismo toliko dobili v učilnici, zaradi tega, ker smo imeli več stika z samimi kmeti in predelovalci. Šli smo na teren, šli smo do njih, videli smo njihove probleme in ko so nam oni povedali svoje probleme, smo mi se skupaj pač jih probali rešiti. Prednosti sodelovanja pri tem projektu bi rekel, da so še bolj poglobljeno razumevanje pridelave visokokakovostnega sadja, potem tudi razmišljanja strokovnjakov, profesorjev na biotehniški fakulteti, ki je pogosto malenkost drugačno oziroma zelo drugačno od nekakšnega laika. Zelo se mi zdi pomembno, da se na ta način povezujemo tudi s kmeti, da res teorijo prenesemo v prakso. Na ta način se še bolj povežemo in v bistvu vzbudimo tudi zaupanje v širših krogih. Mi je pa zelo všeč, da se biotehnična fakulteta vključuje v ta projekt, saj so res nagnjeni k nekim novostim. Je pa tudi res, da samo z nekimi novostmi, nekimi inovacijami lahko ti slediš napredku in tudi povpraševanju kupcev, ki pogostokrat želijo nekaj novega. Že kot mali fant sem bil vključen v kmetijske dejavnosti, od sajenja, vožnje traktorja. Potem se je pa to sam še stopnjevalo, dobil sem strast za to. V osnovi sem jaz vpisala biologijo, pa mi matura ni bila čisto naklonjena in mi je čisto malo zmanjkalo. In sem potem prišla na agronomijo, ampak v bistvu bolj zadovoljna s to izbiro ne bi mogla biti, ker sem se tukaj res našla in v bistvu vsakmu rečem, da je bila to moja najboljša napaka do zdaj. Jaz sem se vpisala na to fakulteto zato, ker mi je bilo tudi zanimivo delo, mi je že vedno zanimivo delo z naravo, praktično trenutno še kar ostajam tukaj. Ko sem bil mlajši, nekako pomen kmetijstva, da bo to v prihodnosti ena pomembnejših panog. Saj vemo, da se recimo samo število ljudi na svetu pač veča in bo pridelava hrane ena ključnih stvari. Najbolj mi je všeč ta naša pestrost, ki jo imamo in res spoznamo širok spekter in se lahko sam usmeriš bolj v delo z ljudmi ali pa v bistvu čisto v raziskovalne vode. Smo veliko na terenu, veliko smo v nasadih, v sadovnjakih in je čisto nekaj normalnega, da dobiš ob 8 zvečer mail od profesorja, jutri ne pozabiti priti v gumarcah na faks pa prinesti sadjarskih škarij. Ni lepšega kot spomladi cvetoče jablane, omamno dišeč vonj v nasadu in potem v jeseni plačilo za celotno delo, ki ga opravimo v nasadu. Ena izmed velikih prednosti tega študija je nekako bolj oseben odnos profesorjev do študentov, zato ker študenti nismo le številke, ampak naš študij profesorji poznajo po imenih. Čudovito je delati s študenti, zato ker si vedno tamle v 21., 22., 23. letu in ves čas se počutiš mlad. Študij bi vam priporočal vsem tistim, ki vas zanima
nek delo v naravi, vsem tistim, ki radi spoznavate široko paleto torej snovi, predmetov, in pa tistim, ki imate radi inovacije, ki imate radi torej stroko, ki se tekom let, desetletij zelo spreminja, in pa vsem tistim, ki imate radi naravo.